Sedaj pa nekako ostajamo pri tej tematiki, ki je značilna za konec aprila ali pa za začetek maja, oziroma sedaj že namigujem na majsko drevo, ki je pravzaprav simbol meseca maja. Ponavadi ga še kje postavijo na takšen tradicionalen način, kot so ga včasih in negujejo to tradicijo in potem to majsko drevo seveda stoji v ponos cel mesec maj. In takšno majsko drevo bo letošnje leto krasilo tudi Bristrnico, kraj torej, ki je let trenutek ven iz Maribora in zato pravzaprav bo poskrbela okrepčevalnica Labot in njena lastnica, gospa Blanka Nerad, ki si mi je sedaj pridružila v oddaji. Gospa Blanka, pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, nekako ste se letos odločili pretrgati tale, bomo dajali prvomajski molka, ne v Bristrnici, ker pravite, da se kaj takšnega leta nazaj ni dokajalo. V bistvu majsko drevo se je že postavljalo. Zato je poskrbelo turistično društvo Bristrnica Gaj, in ta tradicionalni način bomo nadaljevali. In zakaj odločitev, da boste to tradicijo gojili naprej? Tradicija v bistvu, bom rekla, naj bi se nadaljevala v takem kraju. Saj se bi združili ljudje dobre volje, se poveselili, skupaj nekaj pojedli, popili in tako naprej. Kaj lahko poveva o okrepčevalnici Labot? Okrepčevalnica Labot je že kar nekaj let v tem koncu. Jaz kot nova podnajemnica sem tukaj od meseca oktobra lanskega leta. Trudim se, da združim ljudi dobre volje, kjer se zelo radi nahajajo v okrepčevalnici Labot. Zato sem se tudi odločila, da z letošnjim letom sama nekakor poskrbim, da poskrbim za to, da pridejo ljudje dobre volje na neko tako prireditev. Da ne bo samo postavitev majskega drevesa, da pa se pridružijo tudi ljudje iz okolice, krajani, krajanke, občani, občanke in se poveselimo skupaj. Torej, najprej boste na tradicionalen način postavili majsko drevo in kaj bo sledilo zatem? Tako, ob 16. uri se prične postavitev majskega drevesa. To v bistvu bo trajalo urco dve, potem se preselimo v šotor, v šotoru bo najprej srečanje frajtonarjev. To bo nekakšen koncert, ki bo trajal tudi eno urco, potem bo pol urna pauza, po tej pauzi pa sledi tisto ta glavno, to se pravi edini naši avseniki. Torej, ansambl Saša Avsenika bo privedil eno krasno zabavo. Tako. Vidim, da imate s seboj en takšen plakat, mogoče ga malce obrnete proti kameri. Tako. Torej, 34. je torej rezerviran za ansambl Saše Avsenika. V bistvu glasbeni večer z ansamblom Saše Avsenika. In še posebej zanimiv je tisti napis, da je prost vstop. Vstop prost. Tako. Zato vsi ljudje dobre volje vabljeni. Kaj pa vam drugače, gospa Blanka, pomenijo ti prvomajski prazniki? Kako sicer preživite tale čas? V bistvu ta čas je meni namenjen družini drugače, ampak zdaj, ker družina sodelujemo skupaj v tem projektu, bomo se poveselili z vsemi krajani in krajankami. Bo to eno prijetno družinsko druženje? Eno prijetno družinsko druženje. Želite še kaj dodati? Sva kaj pomembnega pozabili, izpustili? Dragi krajani, spoštovani krajani, krajanke, vabljeni, pridite, lušno bo. Verjamem, da bo tako. Lepa hvala vam za obisk, vse dobro in torej prijeten tale 30. april. Lepo se imejte, hvala na povabilo. Tako, gledalke, gledalci, vabljeni torej 30.4. v Bristrnico s pričetkom ob 16. uri, torej okrepčevalnica Labot vas vabi, da skupaj z njimi na tradicionalen način postavite majsko drevo in da se seveda potem podružite ob glasbenih ritmih enih in edinih ansambla Saša Avsenika.